New York, Chicago, Dunaj, Singapur in druge evropske ter svetovne prestolnice ga že imajo in zdaj ga ima tudi Ljubljana. Tek po stopnicah na najvišjo stavbo Sloveniji, Kristalna palača v ljubljanskem BTC-ju se je tako za en dan spremenila v edinstven športni poligon. Če živite v bloku, verjamem, da imate prešteto prav vsako stopnico, ki vodi do varnega zavetja vašega kavča in v primeru, da dvigalo ne deluje, se pot navzgor vedno zdi predolga. Kaj pa, če bi morali 459 stopnic preteči? Celo večkrat. V sivi in hladni Ljubljani so se tekači ogrevali pred najvišjim slovenskim vrhom, ki je delo človeških rok. Vzpon na Kristalno palačo, ki v višino meri 89 metrov, je naporen. Dobro jutro. 23. novembra bo potekal tek na najvišjo stavbo v Sloveniji, Kristalno palačo, ki ima kar 20 nadstropij in 459 stopnic. Ljubljana je zopet tekla, tokrat po stopnicah in to na najvišjo stolpnico v Sloveniji. Tek na Kristalno palačo je za mnoge predstavljal velik izziv, pri nekaterih pa celo presegel njihova pričakovanja. Kristalna palača v Ljubljani je pretekli teden gostila prvi tek po stopnicah na najvišjo stavbo v Sloveniji. V Slovenijo je prišla nova športna disciplina, tek po stopnicah. Je najhitreje razvijajoča se disciplina, ki se jo množično udeležujejo športniki iz različnih področij, gasilci in povsem povprečni prebivalci. Naš cilj je zaenkrat približen tak, da pridemo do 5. štuka, pa bomo pa videli. Bilo je pač zelo naporno, kot sem mislila, tako da sem pa dost prelaufala, sem pa me pa enkrat čisto stavilo, pa je bilo pa treba počati, pa bo spet hasa, trejat sem naprej. Kar naporno, nisem dost treniral in nisem mogel celo odlaufati, tako da sem malo bolj hitro hodil.